На jutre u Vojvodini bude pohmarene so zdižđom s času na čas. Bude duc umereni vostočni i jugovostočni vitor. Ranša temperatura bude od 3 po 5, a najviša njova od 6 po 8 stupnji. Na njedzelju tiž bude pohmarene so zdižđom u vekši čas i žemi. Na ponzelok bude šimnjejše so zdižđom, a na horov so s šnjihom. Mezi ponzelkom i voltorkom u njiših časov žemi možljivi diž so s šnjihom. Na sredu i štvartok bude suho so slabim ranšim mrazom.